make the ground shake. Dobar dan svi, danas imamo novo unboxing, insistira tu mikrofon. Tuk cajeta sam ga čakao, ja zirčak, naročio sam ga u... U sredo prejšnji tjedan, zavrlo 6 dni nazaj. In res, mogli bi že priti tu pijet, ampak sem pojel dugo še danes in fuck off, ne s tem. In v glavnem imamo škarje, imamo Mighty Mug. In, v glavnem, imamo paket. Ups, imamo paket. Imajte kartici, telefon, spravo. Nino telefon, sam ne domestil, če ga je kjer videl. Anyway. Tule sem gubal mimo vrste, ej, pogledajte si tale mikrofon. Pa je ful dober in zelo pocenja. Tako da, bi rekel, da se nas plača, ampak tu bomo pa mi danes gotovili. Anyway. Močem si fijentat vsega, tako da malo bi previdil tole. What the fuck je zdelam? God damn it. What the fuck is that on Jesus Christ? Ah, jeez. Pa zdaj lakujem profič, tule odpiram. Ne zdi, da tale unboxing na mojem kanalu je res najjači, no. Mislim, da je zihar, če sem boljš kot vseh youtuberjev. Pri unboxingi, to morate priznat, ne. Anyway. What the shit. Še več. Imam pa res srečo. Zdaj sem glih laufu, ne, in tako se mi zdi, jaz brez mogel pogledat, če mi je kaj dostavna služba pisala. Ej, pridem semle iz fitnessa, glih slučajno čez 2 sekunde začne klicat, a se lahko predstavljaš, slučajno sem prišel in je glih začel klicat, imam paket, oh fuck, ne. Tako sreče sem imel, veš, če ne bi šel, ne vem, če bi dobil danes, tako da, oh, shit, ne. Anyway. Jej! Fuck that. Ok, sam nekaj. Tuk velika škatla, tuk le malo note. Perfektno. Ok, se pravi, tule je v glavnem USB mikrofon, ne rabim kaj velik. Ima pač tist, da ima tist nastavek, da stoji. Ok, to glasen. Jesus. Mighty Mug. Love you. Vidiš, za take primere imaš Mighty Mug. Ok. Še neč odpiraj. Oh, fuck me, no. Trust you, motherfucker. Shit. Shit. Shit! Ne zdi, da bi lahko tudi... ne. Bom mogel tamle tudi odrezat. God damn it. Se misli, da lahko ven potegnem, pa da se osamu, ampak ne more. Ja, se, a ja, lahko, ja, tole lahko kar zrokam, ker je tukaj slab selotej, dobro. Še tukaj. Anyway, that's it. Samo še tu. Oh, nice. Oh, carsk. Ja, tu je un USB, ne, ko pa lepo vježeš vse skrpi. Oh, carsk, sem mislil, da ga nam dobo, ker pa bi znoral. No, če ga ne bi dobo, bi zrej znoral, v glavnem. Evo, takle zgleda. Uj, mater je mrzel ko pes. Tule je zgume narijan, da dobro prijemaš. Da malo zato tičence. Ok. Ok, tukaj imamo nastavk za mikrofon. Sprav tule. Mater, tu je pa veliko manjš, ker sem si pa tule sem videl malo več. No, ja, mene briga to. In tak je čisto sejn. Takole imaš. Ok, takole se to nastavlja. Čak, kaj pa te... Oh, fuck, neki... Ok, jaz bi rekel, da je tale izhodna stran, ki pač tako zgleda, ali tudi... A veš, da ne vem, fuck, čak, zelo mogo probam. Ok, tle imamo še mikrofon.
Evo ga. Ovo mater je pa lep. Vse je tuk mehin, ampak tuk fajn, no. Vse je mrzli ko pes, what the fuck. Ok, ima dober uprijem tudi. Onem, fakle, ja. Pa 1,80 m je dolg tale kabel. Tako da tudi tu je fajn za mene, ker jaz se res s kablom matram tam v svoji sobi. Res ne zajebavam se, to je, no ni moja soba od brata, ampak itak ni več kle. Pač ful je težko. Čakaj, se jaz sem 1,80 m, tudi lahko raztegnem. Komi. Ok, sprav. Kjera stran je za tole nujet? Jaz sem kule? Jaz ne vem res. Čak, kule bi mogel jet. Wow, tole ima dobro prijem. Res ima dobro prijem. Aj, ne, aj je tako. Jaz ne vem kako je, čak. Bom probil še na una stran dat, pa da vidim. Ker nisem ziher. Tu je, ajde, čakaj. Moram takole dati. Ne, takole, ki sem prej dal, je bil prav. Ok, sprav takole. Ok, zdaj je prav. O, tole je prav carsk. Mejhin je po pestu, vem. Ni mi treba govoriti. Sem vedno ne dela še, ker ni en kamer potlučen. Ok. Jaz bom tukaj mogel končati. Bom zdaj direkt šel gor v sobo in začel snemat, bom šel en Rocket League odšpilat in bomo videli. Sam zdaj lepo povem. Ne bom šel snemat Batmana ali pa Uncharted ali pa dolgih epizod od kjerekoli igrce, dokler ne dobim naslednji torek capture card. Zato, ker pol bom lahko delal unlimited shit. Zdaj se pa dobesedno v glavo, ne. Tole ne govorim, ker me pol kjer takole pogleda, ne, pa takoj začne malo ne težiti. V glavnem, problem je v tem, ne, ker nekak, veš, je ful, a veš, ko jaz pravim, da moram na pauzo, ne, to sem že stokrat povedal, ampak ko rečem, da grem na pauzo, pravzaprav moram nehat snemat, samo zato, da mi ne prekine vsega in zbriša, ker tako je. To mi pač sam posname, 15 minut in ne vem, mogoče lahko tudi nastaviš drugač, ampak jaz sem se matro pol ure, da sem sploh kaj najdel. Tako da lej, ne bom, itak sem si kupil capture card, tako da je zdaj vse in čez en teden dobim in pol bomo uživali na polno. V glavnem, najbolj pomemben del je pa mikrofon in smo ga dobili. Tako da, hvala lepa, ker ste gledali in se vidimo naslednjič. Adio!